Kristjana Čeha so sprejeli špalirjem, aplavzi in čestitkami. Za 25-letnega Podvinčana so sprejem pripravili v soboto, a počitka zam po olimpijskih igrah ne bo, saj atletske sezone še ni konec. Jaz sem nastop je bil soliden, rečemo, to je bila tretja moja najdaljša tekma v sezoni, tako da je bil zelo dober, tehnično je bilo kar stabilen, dobri mete. Tako se rekel, če malo sreče, manjkalo na koncu, kajte nisem ga lih na koncu tisto, da bi rekel, za bo res bil vrhunski met. Mogoče približal se tisti tretji met, ko je bil v mrežo, tisti bi res mi najdaljši, če bi šlo ven. Ampak na zadnje bil je kar dober nastop z dobro daljavo, ampak žal to ni bilo dovolj za to tekmo. Čeha so Podvinci po vrnitvi z olimpijskih iger v Parizu sprejeli navijači, sokrajani, sosedje. Ja, seveda bilo pristno, vedno pač enrat povem, rad pridem domov. Tako da me vedno veselje, ko vidim, ko ljudje navijajo za mene, ko so veseli za mene, tako sigurno v takem vzdušju rad pridem. Atlet prizna, da so olimpijske igre tudi iz organizacijskega vidika največji športni dogodek na svetu. Ja, sigurno največji dogodek na svetu, rečemo, ko smo ne vsi športniki v eni vasi. Sicer nisem bil dolgo tam, kaj bi samo dva dni pred kvalifikacijami v Pariz, potek mi je skoraj da že domov, tako da nisem zdaj tudi ne drugi športno nič gledal, nič šel v živo gledati, ampak sigurno se čuti, da je to največji dogodek in res pač celi svet gleda olimpijske igre in je res tudi na tem nivoju. Čeprav se iz Pariza Čeh ni vrnil s kolajno okoli vratu, za domače navijače in podpornike ostaja zmagovalec. V ta namen so mu pripravili tudi prav posebno medaljo.